spet imamo zgodbo o naši novi ministrici za finance. A veste kateri? Mateja Vraničar. Tisti, ki ne veste, naša ministrica je članica kulta, sekte, organizacije imenovane Zdrava atmosfera, ki za čuda nima veze z ljudmi, ki se bojijo par z letal. No, tej sekti poveljuje veliki beli mag. A ste videli tole? To je naš učitelj Drago. Sej. Kaj je pa to takšnega, ste rekli, ne? Obstajajo skrivne druščine, skrivnostni kulti, pač dobro plačani direktori, uradniki in politiki. Tolkcaj ti je. Plače imajo dobre, šihta je konc ob štirih. Kaj pa človek delo doma? Dolkcaj ti, človek se mora zamotiti z nečim, ne? Pač gre domov, kaj pojest, nabiti familijo, pa se preobleče v črno kuto, pa gre v hosto kripit, pa koze lupčkat. Pa čudne pesemce pet. Navaden. No, beli mak je povedal, kje in kako živi in kako je tam s položnicami. S čem potem vi položnice plačujete? Jaz ne plačujem položnice, ker jaz ne živim zemaljsko. Kje živite, če ni stanovanje? Tako, živim v Zagrebu. Živim v Zagrebu, ker Zagreb ni to stranski, ni zemeljski. Zagreb je v eni drugi dimenziji. Tam ni položnic. A veste, kaj ljudje rečejo, da so umrli, pa da so videli luč, preden so umrli? No, to je trg Bana Jelačiča po noč. Ja, to je guru naše finančne ministrice. Naša ministrica se poljublja in objema z njim. To je sekta, kjer beli mak pomaga ljudem. Z žvaljenjem. In šlatanjem. Zdaj, stroka pravi, da je to čudno. Sicer niste v šoli. Kaj ti brez sprejemanja? Hvala ti, ker od mene odstranjuješ blato, da bo kmalo zasijalo zlato. Pa ni to ništa. Gospod beli mak, probleme imam z mezincem na nogi. Dobro, gospa, sklonite se, jezik van, zaližimo se. Nekomu je psihoterapevt rekel, da to ni normalno, je beli mak dal čist legitimno razlago. To, da so prsa slučajno na visini pluča, v redu, nema problema. Ampak vi vidite prsa, jaz vidim pluča. Vi vidite penis, jaz vidim prostato. Na, vi vidite mene, ko vas karam, jaz vidim, kako vam zdravim želodec. Alternativna medicina. In pazi to, pri ostalih sektah, ne, če ste kaj preveč šnofali, vas bojo samo lepo odslovili, češ, kva ste pa vi zen. Državna podsekretarka Irina Zaplotnik, tudi članica sekte, pa je tako odgovorila novinarju Slovenskih novic, ki ga je zanimalo kaj več o kultu. A člani društva se očitno zatekajo tudi v grožnje. Državna podsekretarka Irina Zakotnik je tako silo grozila novinarju. V skrivnem kultu Zdrava atmosfera vas bodo na silo pozdravili. In če se normalno lupčkajo pa šlatajo, zdaj lupčkanje pa šlatanje na silo, pa še kaj drugega zraven ima v slovenski zakonodaji naziv, spoštovana podsekretarka Irina Zakotnik. Kaj nas bo še doletel? Finančna ministrica pod komando belga maga, državna podsekretarka, potencijalna posiljevalka, pa ne me drkat. A smo malo zaspali vmes, pa je Smerarjeva vlada ratala nekaj iz Dan Brownovega romana? Spoh pa beli mag, kako dobiš ime beli mag? Jaz nisem noben mag, pa znam marsikaj začarat. Ne? A mi kdo reče mag? Ali pa saj čarodej, glej. Uf, ha. Mislim. A mi je kdaj kdo rekel mag? A? A mi je kdaj kdo rekel mag? Še čarovnik mi ne rečejo. Mag je dejansko res malo pretenciozno. A te lahko kličem kaj drugega? Kako hočeš, da te kličem, o veliki prerok? Ni stvar izbora, kar bi rad jaz, temveč stvar vrednosti. Dakle, mnogi bi klicali budalo, pa se strinjam. Zmenjeno. Ne vem, to so te vizionari, draga publika. In te vizionari vam bojo drugo leto odmerili dohodnino. Ne pozabi tega.
vizionari. Drugač umobolnice so njih polne. Hvala za ogled. Ne pozabi pa tudi na Ta teden z Juretom Godlerjem ob četrtkih ob 22.40 na Planetu. Hej, tujec! Polajkaj nas na Facebooku, posledi nas na Twitterju in naroči se na naš YouTube kanal.